začetku sem se kar boril samim sabo in za svetlovo na stališču, ampak potem na polovici tekme se mi je uspelo bolj umiriti in delati naprej tisto, kaj znam najboljše. In pač na koncu je rezultat odraz dela na tekme. In v bistvu nisem imel nekih večjih pričakovanj. Sedaj imaš možnost, da odideš na univerzijado, ti si že na podobnem tekmovanju bil, pa me zanima, kakšne so tvoje želje, nekakšne pričakovanje, glede na to, da veš, kam se odpravljaš. Ja, želim nekak svoj optimalen nastop doseči, pa iz sebe izvleči svoje najboljše strelske lastnosti in v bistvu strmim k temu, da bom na letošnji univerzijadi to dosegal.